Velikokrat smo se v zadnjih dneh in tednih spomnili na marec 2020, ko je ves svet obstal zaradi epidemije novega virusa. Med ukrepi, za katere so se države povsem suvereno odločale, so bili tudi tisti v šolskem sistemu. In Slovenija sodi med države Evropske unije, ki so se odločile za precej rigorozen sistem zapiranja šol, pa tudi dijaških in študentskih domov. Na številne kratkoročne in daljnoročne posledice smo v naših oddajah nenehno opozarjali od samega začetka. Zdaj pa jih dokazujejo tudi uradne raziskave. Na kratko jih bomo pregledali v naslednjih minutah. Jana Vidic. Raziskave, na katere spomnimo danes, so dragocene predvsem zato, ker sodijo med obdobne mednarodne raziskave, kar pomeni, da jih po enaki metodologiji izvajajo tudi v drugih državah in da so stanje v slovenskih šolah dobro premerile že v letih pred epidemijo, poudarja soavtorica izredna profesorica dr. Eva Miraščijski-Klemenčič, znanstvena svetnica s Pedagoškega inštituta v Ljubljani. Se pravi, leta 2021 je bila po rednem planu izvedena raziskava bralne pismenosti četrtošolcev, potem nekaj raziskav na populaciji osmošolcev in pa prviletniki srednjih šol. To smo izvajali te raziskave v letih med 2021 in 2023. Če zelo generalno rečemo, če primerjamo rezultate pred covidnim obdobjem in rezultate v teh letih 2021, 2022, 2023, je Slovenija padla pri dosežkih učencev, četrtošolci, osmošolci in dijaki prvih letnikov srednjih šol, praktično pri vsem, kar smo merili. Merili smo pa bralno pismenost, matematično pismenost, naravoslovno pismenost, računalniško in informacijsko pismenost in pa tudi državljansko vednost. Za strokovnjake, kot je sama, tak padec sicer ni bil nepričakovan, pa vendar je bil strašljiv. Gre za padce, vrnili smo se pri znanju, pri pismenostih nekako pri nekaterih raziskavah tudi za 15 let nazaj, pri nekaterih raziskavah za 10 let nazaj, tako da to so precej drastični padci. Ne. Tudi če primerjamo druge države, ne, to ni značilnost vseh držav. Ne. Mi radi rečemo, pa se v povprečju raziskave, ki so merile dosežke učencev in dijakov po koronavirusni bolezni, se v povprečju so padli dosežki, ne, kar po eni strani je res, ampak če pa pogledamo posamezne države, ne, pa vidimo, da v nekaterih državah so ohranili znanje na isti ravni kot pred zapiranjem šol, v nekaterih državah so pa celo rahlo povečali to znanje na določenih področjih. Tako da zaradi tega je ta padec za Slovenijo precej drastičen. In posebej boleč je bil na področju bralne pismenosti. Jaz moram reči, da so me kolegi, ko smo dobili prve rezultate bralne pismenosti četrtošolcev, to smo izvajali leta 2021, rezultate smo potem obelodanili leta 2022, da so me vsi spraševali, kaj se je zgodilo za Slovenijo, ker je Slovenija v zadnjih 20 letih edini primer države, ki sodeluje v teh raziskavah. Naj samo povem, okrog 50-60 držav ali pa celo več včasih sodeluje v teh raziskavah, ki je merila vsakih 5 let stabilen napredek pri bralni pismenosti četrtošolcev. Ne. Zdaj, za letom 2021 pa precejšen padec. Italija je primer države, kjer so kljub epidemiji napredovali v računalniški pismenosti, k čemur je zagotovo prispevalo tudi bolj premišljeno, na primer le delno ali regijsko zapiranje šol. Ko pogledamo Italijo leta 2018 in Italijo leta 2023 pri računalniški in informacijski pismenosti, vidimo, da so njihovi učenci napredovali. Mi smo pa padli do leta 2013 nazaj, se pravi za 10-letno obdobje, oziroma še celo slabši so učenci leta 2023 pri tej pismenosti, kot so bili leta 2013. Na drugi strani imamo lep primer države Luksemburg. Takoj po tistem prvem zapiranju šol so se odločili, da v času poletnih počitnic organizirajo in dajo na voljo prav vsem učencem in dijakom neka dodatna usposabljanja. Zelo hitro so identificirali manjki v znanju ali pa pri določenih veščinah bodo. Šolarjem bomo omogočili, da to nadoknadijo. Tisti, ki so želeli, in tisti so se lahko tega brezplačno udeležili. Tudi Luksemburg recimo izkazuje pri
konkretno računalniški in informacijski pismenosti, višje dosežke potem po koronavirusni bolezni. No, pri nas so podobne obljube ostale zgolj prazne besede. Jaz se spomnim, da takrat je bilo veliko govora tudi strani pristojnega ministrstva za šolstvo, tudi vedeli so, iz katerega denarja bodo te delavnice omogočene, kdo bo organizator in vse. Vse tako je bilo medijsko takrat sporočano, ne, da se bodo potrudili in da bodo organizirali, bodo dali priložnost za učenje učencem, ne, ki so bili predtem doma, pa se to nikoli ni žal realiziralo. Prav tako so ostale neizpolnjene obljube pristojnega ministrstva, da bo ob vrnitvi v šole individualno upoštevano, da otroci niso imeli enakih možnosti sodelovanja pri pouku na daljavo in učenja v domačih razmerah. A resnih ukrepov, ki bi zapolnile te vrzeli, predvsem pri najranljivejših otrocih in mladostnikih, vsaj na sistemski ravni, po epidemiji ni bilo. Jaz bom rekla, da v tistem prvem tednu ne bodite prijazni do otrok, dlje od tega pa mislim, da ne. Jaz sem takrat tudi v enem medijskem odzivu predlagala, da bi bilo pametno, da Zavod za izobraževanje ali kdorkoli drug nekako da neka priporočila, da se popišejo, kje so manjki vsakega posameznega učenca kot nek portfolio, in se potem to preda učiteljem v naslednjem šolskem letu, pa to ni bilo realizirano. To se mi je v tistem trenutku zdela neka taka najlažja, najhitrejša pa najbolj učinkovita rešitev, ki bi jo, sem prepričana, učitelji zagotovo opravili, če bi imeli takšna navodila. In čeprav so z vseh strani prihajala opozorila, da pouk na daljavo ni primerljiv s poukom v šoli tudi za tiste, ki so imeli vse pogoje za učenje, sistemske zapolnitve vrzeli, ki so nastale v znanju in v odnosih, nihče ni zares skušal zapolniti. Jaz mislim, da resno ne. Res je, da takrat s te mediji je strokovna javnost veliko opozarjala, da bodo manjki pri specifičnih skupinah učencev. To so opozarjali nenazadnje tudi v teh naših raziskavah ravnatelji in učitelji, da se bojijo predvsem za otroke ranljivih skupin, ki so številne, med njimi tudi otroci iz socialno-ekonomsko šibkejšega statusa. Pa mislim, da se vsaj sistemsko na tej ravni, ali pa se vsaj jaz tega ne spomnim, ni dogodilo ničesar. Dokaj klavrno je bila izvajana tudi ideja, da naj se otrok po vrnitvi v šolo ne obremenjuje zelo s pridobivanjem ocen. Jaz moram reči, da leta 2021 smo z osmošolci izvedli raziskavo, kjer smo jih tudi spraševali o ocenjevanju in tudi njihove učitelje, kaj se je dogajalo takrat, ko so bili doma in takrat, ko so prišli potem zelo hitro v šolo, in so vsi povedali, da ocene takrat so bile boljše, kot bi bile, če bi bili v šoli. Mi pa vemo, da v Sloveniji imamo to težavo z inflacijo visokih ocen že, bom rekla, zadnjih 20 let. Tako da pričakujem, da se to stanje nekako bo seveda tudi zaradi tega nadaljevalo v prihodnje. Nedvomno je tako stresen čas s številnimi omejitvami in spremembami prinesel negativne posledice za vse otroke. Tudi tiste, ki jim je umaknjenost iz šolskega okolja sprva pomenila veliko olajšanje. Kljub temu pa so dolgoročno in celostno gledano največje posledice utrpeli otroci iz šibkejših socialno-ekonomskih okolij. Ti so bili ob koncu epidemije tudi bistveno bolj zaskrbljeni za svojo prihodnost kot otroci iz drugega konca te lestvice. Opaznejše posledice ukrepov so utrpeli tudi otroci, katerih starši iz različnih razlogov niso mogli biti tako zelo vključeni v šolsko delo, kot je to spremenjena situacija nedvomno zahtevala, sploh pri mlajših šolarjih. Precej več staršev iz visokega socialno-ekonomskega statusa je bilo doma takrat, se pravi, so imeli priložnost učiti se ali pa vsaj pomagati učiti se. Res pa je, da smo imeli takrat kar precej velike deleže učencev, ki so poročali, in to gre, mislim, da nekaj čez 20%, mogoče tam proti 30% učencev, je poročalo, da doma niso imeli svoje sobe ali pa svoje mize ali pa nekako mirnega prostora za učenje. Veliko jih je tudi poročalo, da kljub vsemu niso imeli priložnosti ali pa neke pomoči pri poučevanju. In kot rečeno, jasno je, rezultati to zelo jasno pokažejo, da
predvsem starši otrok iz nižjega socialno-ekonomskega statusa so bili na voljo v manjšem številu kot pa tisti iz visokega socialno-ekonomskega statusa. Kar je v našem sistemu, ko so starši vse bolj ključni pomočniki pri delu za šolo, otroke brez te pomoči še posebej prizadelo. Ja, zdaj to vemo že kar nekaj let. Recimo, ko se pogovarjamo o domačih nalogah v 4. razredu in ko primerjamo to mednarodno, se je vedno pokazalo, da naši starši pomagajo precej več. Pomagajo v tem smislu, da popravljajo domače naloge ali pa da jih oni rešujejo. Nekako v mednarodnem okvirju, kar se tiče domačih nalog, to ni več tisto raziskovalno vprašanje, ki bi zanimalo druge države. Jaz vedno predlagam, ne, Slovenija še potrebuje podatke o domačih nalogah, in me kolege v tujini kar malo sprašujejo, kaj mi je, da to pri njih ni težava. Tako da mi potem vedno tudi damo še neke nacionalne opcije, še posebej vprašamo za domače naloge. Res pa je, da raziskave kažejo, da učencem, ki prihajajo iz nižjega socialno-ekonomskega statusa, ki imajo v povprečju tudi slabše dosežke. Recimo na bralni pismenosti so slabši bralci, pri matematiki so slabši in seveda tudi pri vseh drugih področjih merjenja. Tem otrokom starši več pomagajo konkretno pri domačih nalogah, kot tistim, ki so recimo dobri bralci. Predvidevam, da zato, ker jim morajo pomagati. Ob tem je nujno vprašanje za strokovno javnost in odločevalce, kaj torej otroci zares odnesejo iz šole, če je starševska pomoč doma tako zelo ključna. In kaj bi se s temi otroki zgodilo, če te pomoči doma ne bi dobili, kot je mnogi niso med šolanjem od doma. Mislim, da več kot 50% učencev je povedalo, da so jim sorojenci, se pravi bratje in sestre, pomagali pri delu za šolo. Zdaj, to je verjetno vredo, če so ti bratje in sestre v šoli dobri, če imajo veliko znanja, ampak je pa toliko slabše, prihajajo iz istega okolja, po vsej verjetnosti so tudi njihovi dosežki toliko slabši. In so slabši pomagali slabšim, boljši so pomagali pa boljšim. In kje smo 5 let kasneje? So te vrzeli, ki jih sistemsko nismo sanirali, vsaj malo zmanjšane? Če pogledamo te podatke 21, 22 in tudi iz leta 23, vidimo, da dejansko so pri dosežkih, se pravi pri znanju, pri pismenostih padli prav vsi. Tako iz visokega socialno-ekonomskega statusa, kot iz nižjega ali pa nizkega socialno-ekonomskega statusa in padli so približno enako. Je pa res, da ta padec, recimo, če je nešče zelo dober bralec, pa je potem naslednja generacija, so malo slabši bralci ali pa nešče, ki mu branje sploh ne gre, pa mu potem, bom rekla, še bolj ne gre, je pa to dolgoročno, ima to seveda dolgoročne posledice. Jaz mislim, da te posledice zapiranja šol ali pa tako velikega, obsežnega zapiranja šol, danes niti še ne moramo pravilno izmeriti, da to se bo pokazalo čez leta. Recimo, prej sem govorila o bralni pismenosti v 4. razredu, to je ključno obdobje, ker nekako gre za prenos iz učenja branja v branje za učenje. Se pravi, da učenci se lahko kasneje samostojno učijo. Mi zdaj imamo podatke ravno za 4. razred in vidimo, da so vsi enako padli. Čez 5 let bomo videli v bistvu, ali je tista populacija, ki je bila nekako, so bili bolj napredni padci, ali je ta razkorak večji ali je manjši, tako da v tem trenutku bi so teh raziskav, ki bi kazale dolgoročne učinke, še jih ni, še nimamo. Nekaj opaznejših sprememb naj bi zdaj, ko so posledice že očitne, dokazljive in za nekaj generacij težko popravljive, prinesla že zdavnaj napovedana prenova učnih načrtov. Ti pa bodo sprejeti šele čez čas in bodo potrebovali na to še nekaj časa, da prinesejo rezultate. In čeprav študije dokazujejo, da je vsako leto zapiranja šol in pouka na daljavo prineslo vsaj polletni zaostanek v znanju, ni videti, da bi se spremembami komu zares mudilo. Oziroma se skuša vpliv ukrepov med epidemijo pripisati drugim spremembam v družbi. Ena raziskava oziroma analiza je bila narejena prav iz podatkov bralne pismenosti četrtošolcev za obdobje zadnjih 20 let, ker nekako, vsi želimo nekako ugotoviti, a je učinek, kako velik je ta učinek.
nimamo nekega merila, da bi res z gotovostjo lahko karkoli povedali, da bi lahko rekli, ta ukrep je doprinesel toliko k padcu branja ali pa katerekoli druge pismenosti, ampak vendarle, če damo vse države, ki so sodelovali redno v raziskavi bralne pismenosti četrtošolcev od leta 2001 naprej pa do leta 2021 in pogledamo dolžino zapiranja šol v tistem obdobju koronavirusne bolezni, je izračunano povprečje, da 1 leto šolanja na domu je nekako doprineslo k izgubi pol leta dosežkov učencev v povprečju. Velja pa to tudi za Slovenijo. Vzrok za tako drastičen padec različnih pismenosti seveda ni izključno v ukrepih med epidemijo, je pa neizpodbitno dejstvo, da so izbrani ukrepi imeli močan vpliv, pravi doktorica Eva Miraščijski-Klemenčič. Ko se pogovarjamo v Sloveniji ali pa na mednarodni ravni o padcih dosežkov ali pa da katera država ostane, ne napreduje ali pa da celo nazaduje, se vedno pogleda, ali se je v šolskem sistemu kaj zgodilo. V tem 5-letnem obdobju dejansko v našem šolskem sistemu se ni zgodilo nič takega, razen zapiranja šol in poučevanja oziroma učenja nadaljavo. Tako da zelo težko te padce, sedanje padce, pripišemo čemorkoli drugemu. Ne glede na to, kako domišljeni in učinkoviti bodo novi učni načrti, jih bodo praviloma deležne predvsem generacije, ki v času epidemije še niso bile v šoli oziroma ki so že prešle najbolj ključna leta opismenjevanja. Mnogi pa so ali pa bodo do sprememb v praksi iz šolskega sistema že odšli. In nekatere posledice nedvomno so trajne. Če se v pomanjkanju domačih raziskav opremo na tuje, te kažejo, da čas, ko otroci nimajo enakovrednega dostopa do učenja, lahko povzroča med njimi razlike za vse življenje. Tako je denimo zaznavna razlika glede na to, kdaj so bili vključeni v predšolske vzgojne institucije. Zaznavne so razlike že v tem, kako preživijo počitniški čas. Jaz mislim, da posledice, eno je do konca šolanja, drugo je potem tudi kasneje v življenju. Obstajajo raziskave, v Sloveniji jih nimamo, v nekaterih delih sveta jih imajo, 2 tipa raziskav. Eno so doprinos organizirane predšolske vzgoje, kjer se je spremljalo longitudinalno. To pomeni, da iste osebe so spremljali od predšolske vzgoje, čez celotno izobraževanje, čez zaposlovanje naprej in se je pokazalo, da otroci, ki so hodili v kakovostno organizirano predšolsko vzgojo, so kasneje manj bolni, imajo višje dosežke, višje ali pa boljše zaposlitve, nekako boljše družinsko življenje. Se pravi, se nekako vleče to, kar se dogaja že v predšolskem obdobju, zelo dolgo potem kasneje v življenje. Na drugi strani imamo raziskave, tudi teh nimamo v Sloveniji, tudi v Evropi praktično ne, ampak v Združenih državah Amerike in v azijskem svetu, kjer jih zelo zanima, kaj se dogaja v času počitnic. Otrok opravi, konča en razred in potem so počitnice 2-3 mesece, odvisno od vsake države. Kdo najbolj nazaduje med počitnicami? Se pravi, takrat, ko pride nazaj v šolo, in se je pokazalo, da to so učenci iz nižjega socialno-ekonomskega statusa, po vsej verjetnosti zato, ker v času počitnic nimajo toliko priložnosti za učenje, pa vendarle tudi se kažejo razlike z učenci, ki so bili deležni predšolske vzgoje in ki niso bili. Skratka, ta učinek, čisto točno ga verjetno nikoli ne bomo mogli izmeriti, bodo pa zagotovo vsaj indici, bo verjetno dolgoročen. In če po 5 letih, ne le z večjo čustveno oddaljenostjo, pač pa tudi z oprijemljivimi podatki o posledicah, pogledamo na ukrepe v času epidemije, katera je najpomembnejša lekcija? Ja, žal bi rekla, da je bila najpomembnejša lekcija to, da če se kaj takega, kaj podobnega zgodi, da res premislimo, kdaj bomo zapirali šole, za koliko časa jih bomo zapirali, za koga jih bomo zapirali, mogoče segmentirano, da gremo v takšne ukrepe. Je bilo karkoli pozitivnega, kar bi veljalo ponoviti, ohraniti, morda razvijati?
Jaz mislim, da ne. Učenci so se takrat počutili izjemno osamljene, se pravi, ne samo to, da so zaznavali tudi oni manjke pri učenju, ne, tudi, bom rekla, te socialne ali pa čustvene vidike so zaznavali kot izjemno obremenjujoče. In tudi, ko so se vrnili v šolo, ne, takrat smo seveda izvedli tudi raziskavo med učitelji, so povedali, da zelo težko navežejo stik z prijatelji, s katerimi so sicer imeli redne stike pred tem. Ne? Tako da verjetno so posledice tudi še na katerem drugem področju, ne samo na področju znanja. Seveda je na takratne odločitve treba pogledati v kontekstu časa, a je vredno spomniti tudi, da so bili nemudoma utišani ali preslišani vsi glasovi, ki so opozarjali na napačnost odločitev in nesorazmerno škodo, ki jo povzročamo otrokom. Doktorica Eva Miraščijski-Klemenčič na vprašanje, kako bi po 5 letih ocenila takratne odločitve, pravi: Če dam neko splošno oceno, bi rekla, da smo se odrezali slabo. In da se bojim, da posledice bodo dolgoročne. In kot že rečeno, ne, zelo težko bomo pa identificirali čisto konkretne posledice na življenje, ne samo na učenje teh otrok. In najvišjo, tudi dolgoročno ceno so plačale različne ranljive skupine otrok in mladostnikov, na kar smo na Valu 202 nenehno opozarjali prav ves čas trajanja ukrepov.